Dejansko, če volitve pogledava, ne glede na to, kakršen bo zdaj izid, ampak kakršen je bil v zadnjih letih, pač je Slovenija razdeljena na več stališč, bi človek rekel. Ne? In ta stališča, ta pluralnost se pač mora v javnem servisu odražati. Ne, ne moreš ti samo misliti tisto, kar je meni všeč ali mi pa ni, ne? In to posredovati. To se mi zdi, da se v Sloveniji še vedno premalo zavedamo, premalo pa tudi, da imamo danes zasebne medije, ki pa lahko to počnejo. Ne? Večina časnikov so zasebni mediji, ki pač lahko eno stran promovirajo, jo spodbujajo, jo hvalijo, pa drugo grajajo. Ne? To tako je. Za volitve recimo, tukaj mogoče so mogoče naša pravila nekako ohlapna, tako da včasih namreč tudi uredniki ne vejo, kako bi recimo reagirali. Ne? En problem je bil, za recimo tik preden se je začela volilna kampanja v medijih, smo imeli oddajo Tarča, ko smo predstavili večino ki niso parlamentarne stranke. Ne? Ja. Tle je bilo veliko pripomb, ali je bilo to še korektno, ali ni bilo korektno. Ampak je bilo. Dobro. Mislim, da je bilo. Važen je čas, s kim ga nameniš, ampak tudi pred volitvami pač lahko imamo kogarkoli, naprimer, ne? Pred uradnimi soočenji. Mogoče ne? So pravila mogoče malo ohlapna, ne? Da bi bilo treba kar zadeva volitve še bolj precizirati. Ampak imamo zdaj zelo, mislim, da se tokrat volitve zelo dobro pokrivajo, da so tudi programi zelo dobro informativno predstavljeni, vsaj kolikor sem doslej v informativnem programu dojela, poslušala sem imeniten pogovor Slavka Bobovnika z gospodom Marjavcem, naprimer, ker tako da se mi zdi, da se zdaj volitve letos delajo pravzaprav na način, da bodo gledalci izvedeli mnogo več, kot so morda prejšnja leta. No, spravim, pritožbe so pa te, ja, recimo, dobro, ki jih ne pustimo zdrave. Ne? Ja. Če recimo pustimo neko stranko, ki ni parlamentarna, da sodeluje v teh pogovorih in teh panelih, nekatere stranke, ki niso parlamentarne, ne morejo biti zraven. Seveda v uradnih volilnih soočenj. Ja. Imava dva gledalca, prvemu lepo.